Več vrh pri Ljubljani z ostanki temeljev, betonskimi ostanki temeljev nemškega stražnega stolpa. Zraven so zgradili razgledni stolp, ki nekoliko spominja na nekdanje nemške stražne stolpe. Priljubljena izletniška točka, neposredni bližini Ljubljane. Pogled iz stolpa proti Ljubljani. Pogled na betonske nosilce nemškega stražnega stolpa iz tega lesenega stolpa. Sem Andreja Rome, prebivalka iz Zaloga. Trenutno se nahajamo na Debnem vrhu, to je vrh nad Zalogom in razgledna točka. Tukaj je potekala meja med okupacijsko cono Italije in Nemčije. Tukaj so še ohranjeni nosilni kamni razglednega ali pa opazovalnega stolpa. Nemškega opazovalnega stolpa. No, nedaleč od tu so ostanki še enega stražnega stolpa. Kaj pa veste o tem? Pa, proti prelazu iz Sosterškega konca v dolino Besnice je na tem prelazu domačija, pri Pečarju se reče po domače, in tukaj je bila med drugo svetovno vojno nemška postojanka. Sami domačini so bili pa razseljeni in ta postojanka, temelji, klet je še ohranjena. Med tem stolpom pa to domačijo Pečar je še en stražni stolp bil. Vmes so še na eni razgledni točki še obstajajo nosilni kamni še enega stolpa. Če se gre pa v smeri proti Besnici, se pa nahaja razvaline Ostrovrharjevega gradu. Pod tem gradom se nahaja kamnolom mlinskih kamnov, ki je vpisan v evropsko dediščino. Pa še kakšni ostanki nemške meje so tu spodaj? Ja, pri Kanski je vivili, je pa v spomin na to okupacijsko cono je še postavljena na novo stražarnica in pa to pot spremljajo napisne table. Nahajamo se na Ostrovrhovi poti pri vili Kanski, nekdanji vili, ki je tu spodaj. Tu je med drugo svetovno vojno potekala meja med Nemčijo in Italijo in domačini so na tem mestu, kjer je bila ta meja, postavili to spominsko tablo, kjer upisujejo, kako je ta meja tu potekala. Obnovili so tudi, oziroma ilustrirali so ene takšne kobile, obdane z rdečo žico, kot so jih takrat Nemci uporabljali na meji, in eno obmejno zemunico, neke vrste, svoj vrsten bunker, kjer so imeli obmejno stražo. Tu je tudi strelski rov. Kakšnih 300 metrov nižje je pa ta vila Kanski, kjer so Nemci po kapitulaciji Italije naredili še močno utrdbo, kjer so imeli prisluškovalni center, velik prisluškovalni center, nad sotočjem Ljubljanice, Kamniške Bistrice in Save. Tu je tabla, ki govori o tem gradu Kanski, kjer so Nemci med drugo vojno imeli svojo veliko postojanko in kjer so pač prisluškovali njim sovražnim vojskam. Tu spodaj je pa ostanek, je pa še ta grad Kanski. Na tej tabli piše, da je prihod prepovedan, ker je za zasebno lastnino.